Ukvarjal sem se s prodajo, trgovino in gostinstvom. In v zadnjih 15 letih sem imel probleme s hrbtenico. V zadnjih 4 do 5 letih sem šel na veliko pregledov, ki so pokazali, da je hrbtenica popolnoma ukrivljena. Velikokrat nisem mogel niti vstati. Ko sem ostajal, ni šlo brez bolečin. Tudi ko sem sedel in podobno. Hodil sem od zdravnika do zdravnika, moja družinska zdravnica pa je videla reklamo na televiziji in mi rekla, naj poskusim s tem. Rekla mi je, da mi to lahko res pomaga. Ko sem ga nadel, sem se ponovno rodil. Hodil sem na razne terapije, elektrostimulacijo, magnete in podobno. Nič mi ni pomagalo. To so bile neverjetne bolečine. Niti tablete mi niso pomagale. Pil sem celo močnejše tablete, minila je ura ali dve in nič bolje. Čutil sem, da me pas dviguje, da me osvobaja, kot da sem drug človek. Izravnal me je. Prej sem bil povsem izkrivljen. Ko pa sem ga začel nositi, sem spet hodil izravnano. In sedaj lahko dnevno prepešačim od 8 do 10 kilometrov, brez problemov. Frizerka sem že 20 let, kar pomeni, da so moj hrbet, noge in roke res že veliko pretrpeli. Ta pas sem videla pri prijateljici, ko sem ga prvič nadela, sem takoj občutila olajšanje v hrbtu. Dobila sem občutek, da se mi je hrbtenica kar raztegnila. Odkar imam ta pas, se počutim zelo vitalno, nosim ga kar cel dan in ko zaključim z delom, ne občutim več bolečine v nogah. Ta pas bi priporočila vsem svojim kolegicam, pa tudi ljudem, ki imajo težke službe. Moje življenje se je povsem spremenilo. Trpite zaradi bolečin v hrbtu ali kolkih? Se bolečina širi iz hrbta vse do nog? Danes gostimo priznanega doktorja specialista, ki je izumil neverjetno inovacijo, ki pomaga pri odpravljanju bolečin v spodnjem delu hrbta. Doktor Ho ima več kot 20 let kliničnih izkušenj s pacienti, ki imajo kronične bolečine. Danes nam bo doktor Ho demonstriral novi fiziopas, ki zmanjšuje pritisk v spodnjem delu hrbta in nas na tak način osvobaja bolečin. Pozdravite doktor Hoja. Dobar dan, John. Dobar dan, doktor Ho. Dobar dan vsem. Najprej bi se želel zahvaliti vsem mojim pacientom, ki so mi v vseh teh letih zaupali in me podpirali s poročili, ki so jih posredovali drugim. Kje tiči skrivnost odpravljanja bolečin v hrbtu? Veš, John, po letih zdravljenja pacienta z bolečinami v hrbtu in nogah lahko rečem, da je večina problemov mehanskega izvora. Večina bolečin je torej posledica kombinacije napetosti v mišicah, slabše delujočih sklepov, degenerativnih poškodb, diskov ali ukleščenem živcu. Torej, če je vzrok mehanskega izvora, potem tableta proti bolečinam ne bo rešila problema. Prav imaš. Zdi se, da je manje tablet v rešitev, vendar čarobne tablete za bolečine v hrbtu enostavno ni. Jemanje tablet je škodljivo za vaše zdravje. Po drugi strani pa je prav terapija zmanjševanja pritiska in iztegovanja dokazana tehnika za zmanjševanje bolečin v hrbtu. Ponosno vam lahko rečem, da sem iznašel inovativni pas, ki zmanjšuje pritisk na pravih mestih, kar pomaga pri zmanjševanju bolečin v hrbtu. Kako pa to deluje? John, to je mnogo več od običajnega pasa. Ko se napolni z zrakom, se pas raztegne in deluje tako, da s tem razteza tudi naše mišice. Osvobaja hrbtenico in diske in s tem zmanjšuje bolečino v hrbtu. Ko se pas zdigne, nas osvobodi obremenitev, ki jih zgornji del hrbta sproža na spodnjem. Tako se lahko mišice sprostijo. A lahko preizkusim? Seveda. Vendar preden si ga boš nadel, te prosim, da stopiš sem gor, ker bi rad izmeral izkrivljenost tvoje hrbtenice. Tako bom videl, kako ti lahko moj fiziopas pomaga. Dobro. Ok, stojiš na pravem mestu. Vse, kar lahko popravi mojo držo, je dobrodošlo. Lahko gledaš naravnost? Ok. John, zdaj vidim, zakaj se pri tebi pojavlja bolečina v hrbtu. Imaš res nepravilno držo. To pa ni dobro. Premaknem si vnaprej za nekaj centimetrov. Izmeril bom tvojo višino. Mislim, da vem, zakaj se pojavlja bolečina v hrbtu. Nepravilna drža ustvarja pritisk na tvojo hrbtenico. Sedaj stopi dol. Rad bi ti nastavil pas in videl bi rad, kako ti bo pomagal pri drži in pri bolečinah v hrbtu. Enostavno nastavimo tole cevko na nogo, na pas in ga napolnimo z zrakom. Poskusi napolniti. No, kot vidiš, se pas razteza. Ja, čutim to. No, lahko čutiš tudi, kako se ti zgornji del telesa dviguje in kako se ti hrbtenica izravnava. Sedaj, ko je dovolj zraka v pasu, lahko odmaknemo cev in pas je pripravljen za nošenje. Imam občutek, da sem višji in absolutno ravnejši. Občutek imam, da je moj hrbet bolje, kot da bi se hrbtenica povsem raztegnila in nudi oporo. Res ne morem verjeti, da je tako učinkovit. Definitivno si videti bolje. Bi sedaj ponovno stopil tja, da te spet izmerim in ugotovim, ali se držiš ravno. Ok. Glej naravnost.
Dobro. Oh, res je videti bolje. Drži se pravilno in si celo za kakšen centimeter višji. Aha, ja, to ima vedno več smisla. Preneha se držati izkrivljeno, z ravnanjem telesa se zmanjšuje pritisk na hrbtenico in s tem tudi bolečine v hrbtu. Tako je. To res deluje. Pas podpira telo, je udoben in ne moti dihanja. V bistvu ima občutek, da bi ga lahko nosil tudi v službi in da nihče ne bi nič opazil. Res ni velik in res ni glomazen pod oblečili. In kako zdaj gleda moj trebuh? Haha, videti si bolj suh. Na televiziji sem videla reklamo za fiziopas in ko sem malce bolj prisluhnila, kako ta pas deluje, je v meni vzbudil res veliko zanimanja. Moram povedati, da sem zdravnica in imam res veliko izkušenj s tem. Naši pacienti zaradi bolečin v hrbtenici uporabljajo res veliko zdravil, analgetikov, torej protibolečinskih tablet. In ko sem videla, kako ta pas deluje, mi je bilo tako jasno, da si bodo pacienti z njim zelo, zelo pomagali, če ga bodo kupili. To pa zato, ker ko se napihne, se poveča in popravi deformacijo hrbtenice, po drugi strani pa avtomatsko zmanjšuje pritisk na živce in tako se zmanjšujejo tudi bolečine in simptomi, kot so odrevenele noge ali bolečine, ki gredo od kolkov pa vse do stopal. Poudarjam, da ta pas ni težko nositi. Videla sem potem, ko sem ga predlagala svojim pacientom, ti so ga nosili tudi po več ur skupaj in so bili zaradi tega veliko bolj mobilni pri hoji in brez bolečin. Kdo bi moral nositi ta pas? Pa veš, John, jaz bi ga toplo priporočil vsem tistim, ki imajo bolečine v hrbtu, kolkih ali bolečine, ki gredo dol po nogah. John, poglej, to je model naše hrbtenice. To belo so vretenci, rumeno disk. No sedaj poglej, če je moj prživec, poglej, kaj se zgodi, ko s težo bremenim disk. Zaradi pritiska se ta splošči in stisne živec. To ustvarja bolečino. Če odstranimo to težo in pritisk, bolečine več ni. Tako deluje fiziopas. Ja, to pa ima zdaj smisel. Ja, če to bremenitev postavimo na tehnico, lahko pokažemo, kako ta pas resnično pomaga pri odpravljanju bolečin. Dobro. Napolni pas z zrakom. Vidiš, kaj se dogaja z njim, ko se polni. Njegova višina se veča. Vidiš to težo? Iz 20 kg se niža. Na 5, 4, 3, 2, 1 in nič kilogramov. To pomeni, da na hrbtu ni več te teže, ni več pritiska na hrbet. Na tak način bo odpravil bolečino v hrbtu, brez tablet in kirurških posegov. Že 30 let sem avtomehanik. To delo spremljajo bolečine, roke trpijo, hrbet, bolečine v hrbtu. Težko je to delati. Res pa pod avtom ali ob avtu je zmeraj prepih in seveda hrbet nastrada. Ne? Ja, zgrabilo me je kar nekajkrat. Bil sem na raznih terapijah. Ko si tam, je dobro, ko pa greš, je spet ista pesem, kot je bila prej, ne? Ja, poslušajte, dvigujem težke stvari in potem kar obstanem, ne, ko me zgrabi. Ne morem nič, potem pa samo še postelja. Za fiziopas sem slišal, na televiziji žena me je v bistvu pregovorila, da sem si ga kupil, da vidim, če mi bo res pomagal. Več kot očitno mi je pomagal, ker sedaj lahko več dela. Bolj sem mobilen in ne potrebujem več zdravnikov. Že takoj, ko sem ga prejel na dom, sem ga nadel in v trenutku sem začutil, kako se mi hrbtenica razteza, kot da bi rastel. Počutim se lažjega, začel sem spet delati v delavnici in to je super. Če trpite zaradi bolečin v hrbtu in vam nič ne pomaga, poskusite moj fiziopas. Zakaj? Zato, ker resnično deluje. Ne boste več potrebovali tablet. Ne boste več hodili na preglede. Pas vas bo odrešil bolečin in dragih računov za terapije in zdravljenje. Pas lahko nosite, kolikor hočete in kolikor vam pomaga. Z mesarskim poslom se ukvarjam že 15-20 let. To so res težke zadeve, 20, 40 ali še več kilogramov. To pomeni, da s časom nastrada prav hrbet. Že 4-krat, 5-krat sem dobil blokade, kar zagrabilo me je čez in čez. Moja žena je na televiziji videla reklamo za fiziopas in evo, nosim ga že 2 meseca in pol. Odkar ga nosim, ni več bolečin, počutim se bolj zravnanega, lažje dvigujem težke stvari in v prostem času se rekreacijsko ukvarjam z badmintonom. Tudi pri tem mi je pomagal. Ko grem na badminton, ko delam, minil na poto, ne žuli me, kot da bi bila majica na meni. Življenje sem si 100% olajšal.
Doktor Hom, koliko časa je potrebno nositi pas? V prvem tednu bi ga morali nositi 3 do 4 krat na dan, po 30 minut. Potem, ko se hrbet izravna in se počutite boljše, ga lahko nosite kadarkoli ga potrebujete, v bistvu brez omejitev. Priporočam, da se pas nosi, ko se odpravljajo dela, ki obremenjujejo hrbtenico, ko se dvigujejo težji predmeti. Veste, paciente zdravim že več kot 20 let. Verjamem, da vsi tisti, ki opravljajo sedeča dela ali tisti, ki veliko stojijo in dvigujejo težke predmete, bi morali nositi fizio pas. S vnukom sem šel na kegljanje in več kot 90-krat vrgal kroglo in to brez kakršnega koli problema. In potem me nič ni bolelo. Tako enostavno je za nošenje. Zjutraj vstanem, grem na sprehod v mesto, nosim ga cel dan. Nosim ga 2 do 3 dni zapored, potem sem lahko brez. Potem ga spet nosim, da mi ne drvenijo roke in noge. Ko ga nosim, nič. Dam si ga čez spodnjo majico in ne vidi se, da ga sploh imam. Dan danes je vse zelo drago, vendar glede na to, koliko pas pomaga, bi ga priporočil vsem, ki jih kaj boli, saj verjamem, da jim bo pomagal. Tiste, ki ne boli, pa ne bodo izvedeli zanj. Doktor Hom, vaš pas je očitno prav čudežen in pomaga ljudem, ki imajo zaradi staranja ali poškodb bolečine v hrbtu. Ga lahko nosijo pacienti z degenerativnimi poškodbami ali z diskus hernijo? Absolutno. Jaz bi ga vsekakor priporočil. Ta model prikazuje degenerativni proces na hrbtenici. S tem degenerativnim procesom se lahko pojavita 2 problema. Hrbet postane nestabilen, mišice morajo opravljati zelo naporno delo, da bi lahko podpirali hrbtenico. Tako da tudi enostavno gibanje lahko postane zelo boleče in znova izzove hudo bolečino in krče. Moj pas pomaga pri tem, da podpira hrbet, ga stabilizira in onemogoča nastanek bolečine. Drugo, degenerativni disk je kot spuščena avtomobilska guma. Pod pritiskom se bo disk izbočil ali pa bo herniral. To sproža vnetje živca, kar seveda sproža izrazite bolečine v hrbtu in lahko tudi v nogah. Zato je moj pas tukaj, da odstrani ta pritisk iz diska. Pomaga bo pri zmanjševanju nastanka hernije in vnetij živcev. In s tem bo odpravil bolečino v hrbtu, kolkih in nogah. Ugodno delovanje fiziopasu absolutno priporočam vsem tistim, ki hodijo na veliko fizioterapij, ki v nobenem primeru niso tako učinkovite kot nošenje pasu. Veste, doktor Ho, imam res slab hrbet, ampak zdaj se mi zdi, da je z vašim pasom veliko bolje. Zakaj? No, John, tvoj hrbet je močnejši zaradi 2 razlogov. Manj boli in ko manj boli, se mišice sprostijo in postane močnejše, hrbet pa stabilnejši, saj pas podpira srednji del križa. Močnejši križ in stabilen hrbet pa omogoča normalno funkcioniranje. Pas je zelo enostaven za uporabo. Nastavite ga okoli pasu, napihnete zrakom in takoj se boste počutili bolje. Moje delo je celodnevno potovanje po celi Sloveniji, cele dneve sem v avtu. Pogosto se mi dogaja, da sploh ne moram izstopiti iz avta. Poskusil sem že veliko ergonomskih dodatkov, bil sem pri kiropraktikih, na masažah, nič mi ni pomagalo. Potem sem na televiziji videl reklamo za fiziopas. V istem trenutku, ko sem ga postavil okoli pasu in ga napolnil zrakom, sem občutil, kako se mi hrbet razteza. Sedel sem v avto in v nekaj dneh ni bilo več teh problemov, ki so se dogajali popravo tako enostavno. Lažje sem sedel, lažje sem se gibal v avtu, premikal sem trtja. Tako je dober, da kar nisem mogel verjeti. Enostavno nisem mogel verjeti. Saj veste, ko nekaj poskusiš, pa misliš, da je spet eden od tistih proizvodov, vendar ta se je resnično izkazal za izvrsten proizvod. Priporočil bi ga prav vsakomor. Veliko mojih prijateljev in poslovnih partnerjev ima podobne probleme in priporočil sem ga. Vendar so bili skeptični, tako kot jaz recimo. No, potem smo šli staviti in zmagal sem, evo. Moram reči, da sem dobil kar nekaj stav okoli tega, ker nihče ni mogel verjeti, koliko pomaga ta pas. Res ne moram verjeti, meni je spremenil življenje in resnično ga priporočam vsem. Potrebujete pomoč, da se osvobodite bolečin v hrbtu, kolkih in nogah? Naročite Fiziopas Dr. Ho, rešitev za odpravljanje bolečin v hrbtu, ki resnično deluje. Fiziopas je zelo enostaven in izjemno učinkovit. Nastavite ga okoli pasu, napolnite z zrakom in takoj boste občutili, kako se vam hrbet izravnava in kako bolečina izginja. Ko je pas napolnjen z zrakom, podpira hrbtenico, sprošča mišice in osvobaja diske ter vretenca. To je tako dobro za vaš hrbet.
Izkoristite to neponovljivo ponudbo. Pokličite 080-6116 in naročite svoj fiziopas. Če pokličete takoj, boste zanj plačali le 139 evrov. Ja, prav ste slišali, kar 50% manj boste plačali. Namesto 278 evrov boste za vaš fiziopas odšteli le 139. Originalni fiziopas Dr. Ho lahko naročite le na najnakupi.si ali na telefonski številki 080-6116. Naročite svoj fiziopas in zaživite življenje brez bolečin.